Želim se odzvati na neutemeljene očitke in predstaviti aktivnosti komisije. Dobili ste gradivo v tej zvezi. Neutemeljene očitke in napade smo pričakovali, ker smo očitno dreznili v velike interese. Temeljno vprašanje našega dela je, ali bo v Sloveniji poslovni interes tujih dobaviteljev prevladal nad javnim interesom Slovenije. Moralo bi biti obratno, da javni interes prevlada nad poslovnim interesom tujih dobaviteljev. Ne vodim nobene Cviklove preiskovalne komisije, vodim komisijo državnega zbora, ki v imenu 90 poslancev v skladu s slovensko ustavo ugotavlja negospodarnost, netransparentnost, nesmotrnost delovanja izvršne veje oblasti. Razlaga se, da gre za škandal. Res je. Gre za škandal, ker se je sklenila pogodba in sedaj se prikriva zgolj eno tabelo, ki bo potrdila, da se je po izboru enega od dveh dobaviteljev ponudba za državo bistveno poslabšala. In ta vlada je to mirno sprejela in to je škandal. Ko smo izvajali dokazni sklep, celotnega ste dobili, prvo, drugo mnenje, ta ali on izvedenec, je bilo vse v redu, z izjemo, da se je pač odkrilo imena dveh izvedencev, katerih oblaščencev, katerih imena smo želeli zaščititi, ker sta pripravljala poročilo o trgovini z orožjem. Sedaj pa, ko smo v izvedenskem mnenju na podlagi primerjave, ponudbe in pogodbe potrdili sume oškodovanja, ker se je podpisala drugačna pogodba, kot je bila ponujena, pa imamo veliko lov. Zelo poenostavljeno. Če cena operacijske mize javna cena, zakaj naj bo interna, tajna cena mitraleza, topa, bombometa? Ta bo plačana iz denarja slovenskih davkoplačevalcev, zato mora biti javna. Naj bo tajna vrsta mitraleza, njegove balistične karakteristike, ne pa cena. Zato neutemeljene očitke tujih dobaviteljev, vlade, ministrstva za obrambo, ob hkratnem zavračanju umika stopne interno, iz le enega od elementov pogodbe razumem kot oviranje dela preiskovalne komisije, ki skuša odpraviti sume netransparentnosti, negospodarnosti in preprosto gre za to. Letos bodo vsi Slovenci in Slovenke doplačali dohodnino, približno 50 milijonov evrov. In oškodovanja je za več kot 50 milijonov evrov. In to želimo v tej komisiji ugotoviti. Ob tem se pa postavlja vprašanje kolizije med javnim in poslovnim interesom in zakon, komentar zakona o javnem naročanju, govori, po mnenju pisca komentarja citira, in nesporno varovati, ko tajno oziroma skrivnostno pri naročilih s področja obrambe tiste informacije, ki bi lahko ogrozile varnost države Slovenije, ne pa poslovne interese tujih dobaviteljev. Hvala lepa.